maske. Vsi skupaj so zapeli in zaplesali in vsi plesali. Začno ptičice pet in travnik zeleni.
tako odlična s time žikati. Tipičen od žensk, ne znajo razmišljati takrat, kaj treba. Tiho, Marko, zdaj pa te vkaj vprašam. A se bomo še šli rožnčice stala tam in ne vem. Ne vem. Tipičen fantovski problem, čeprav da mi ne znamo razmišljati, kar seveda ni res. Se ti pravi dokaže to, da se pa vi fantje pozabili. Le kaj bi vi brez nas? Družba, kaj bo dobrega? Pogovarjamo se, kaj mi podarili našo mamico in za njihov praznik. Jaz to že dal ne vem. Mami mi vedno pravi, da sem atli talent za petje. Zato sem se odločil, da jih bom nabral šope krožnik, da je zapel pesem. Že dva mjeseca se je učil. Si pa da dobro vemo, da pa ti ne znaš dobro peti. Katero pesem mi boš pa zapel? Pesem o tem, kako je tega možete. Poslušajte. Jaz pa grem na hodnega trasa, da mi druži za mojo manjo. Prosil bom, če lahko služim pri njej in ga tako odslužil. Nikar ne hodi k njej, saj veš, da grafična ni prijazna gospa. A boš res k njej? Nis slišal, da ima dva hudobna psa. Kaj če izpusti nate? Kaj pa, če bi jo pozdrav zapeli pesem? Morda pa je zato bilo tako slabe volje, ker jo nišče ne obišče. Mogoče pa ima s tem kar pozdrav. Dokler ne obiščemo, tega ne bomo igrane. Kar pojedimo k njej, pa bomo videli, kaj bo. Ne vem, bojim se. Pravijo, da je zelo hudobna. Gospa pravijo, da otrok sploh ne mara. Pravijo tudi, da sta njena psa hudobna. Veste, kako ima je dala ime bliski na strazobar? Kaj je pa tudi tako grozni? Misliš, blisk, strazobar? Niste pa hopsa hitro kot zrasem od njih, pa strozobrc pa te pohrusta z ostrimi zobmi. Ja se ne grem smekar, sami pa hitro. No, daj smera neki že jagod, košu pa kar stanknej. Ne, to pa ne, grem jaz s tabo, zakaj pa so prijatelji? Da hod svoje mami si podariti zlatnik grafične Veronike, ti bom pomagal. Jaz grem tudi s tabo. Jaz grem tudi s tabo. Tem grem tudi jaz. No prav, lahko računate tudi na me. Pobirite se iz koda ste prišli, nikoga ne bo sprejela. Če se ne vidite in krič ne spravite v tot, ko na vas postoji bliska in strozobca. Matija, pojdimo raje domov. Vi kar pejte, ja že ne grem. Odločil sem se, da bo moji mamici podaril nekaj dragocenega, nekaj, kar je zelo všeč. Kaj pa še bi grafični zapeli pesem? Mogoče bo prišla on, ko jo bo slišala. Mogoče pa ima mesta prav. Začnemo. Matija, bi rad služil pri vas in služil ta zadnik. Sprejmite ga, da bo služil pri vas in mu poplačate z vašim zadnikom. Rekla sem, da se ti pri tej priči poberite o to, da vas ne vidim več. Prosila gospodiča, vedno niste tako zlavni, kot pravijo. Samo ne sreči se, ker ste tako sami. Dovolite Matiji, da služi pri vas. Vi pa mu zamilo dajete za tega njegova mamica. Ne bo vam žal. Rekla sem, da se pri tej priči poberite od tot. Grofična mamica, ali niste imeli tudi vi mamico, ali niste podarili se kakšno rožico? Kako si drzne spostaviti takšno vprašanje? Ali je skrivnost kakšno darilo se je poklonili? Sam ji bom poklonil petom. Za dva mesta se je učil. Jo želite se
Poglejte, grofična Veronika joka! Ali pogrešate mamico? Tudi jaz jo pogrešam, pa sem jo nazadnje videla zjutraj, ko mi je pripravljala zajtrk. Njene mamice že dolgo ni več. Od takrat, ko je umrla, se je Veronika popolnoma spremenila. Ni bila nič več mila, ampak žalostna in vase zaprta deklica. Gospodična Veronika, zakaj pa ne prijete med nas, po mesto? Vaše dneve bi napomnila dobro voljo na sebe. Veselje, z nami bi prepevali in se družili in predivali dneve polne smeha in veselja. Če pa pravite, da sem skopuška in koper govnofična, kaj bi potem takem delala tam doli med vami? Pa še hudobne psa imate. To sploh ni res, bliski na trozobe sploh ne obstajata. Potem psov sploh nimate? Ne, nimam, imam samo mačko Bibo, ki je prava potepinka. Še en dan ne zna ostati doma pri meni. Pride samo, kadar je lačna, potem pa gre spet na potem po kamniku. Saj mu to že gre, če ne grem jaz. Je sploh ni treba iz Majer, imam super idejo. Čez 3 dni imate zimski dan. To je prava priložnost za vas, Veronika. Mislim, da sliva, gospodična Veronika. Zgodno, zakaj? Da naveže stik s kamničami. Lahko bi šla z nami na glavni trg, kjer bi mamica delila rožice za njihov praznik. Tako bi da naredila lepo tis na krajane in krajanke. Mi bi mamicam prepevali pesmice, ona pa bi delila rožice. Ne vem, če me bodo krajani prav veseli. Mislijo, da sem skopuška in grozetna. Saj naj bi bili sami, ker bi bili zani. In še pesmica bi pa naučili in sami bi lahko prepevali mamicam. V katero pesmico bi sodeloval? Najprej moramo grofično Veroniko spraviti v dobro voljo, da bo rešila z nami na glavni trg. Dajmo druščina. Na pa nam pa se srečam. Ko si srečen, daj